pomembno inicijativo in slovenski forum socialnega podjetništva skupaj s Kmetijsko-gospodarsko zbornico Murska Sobota in društvom Mozaik organizirala dogodek Zagotovimo si hrano za jutri. Državljan, državljanka, aktivno sodeluj. Na kateri so predstavili projekt Oskrbimo Slovenijo in socialno podjetništvo kot poslovni model za doseganje 100-odstotne prehranske samooskrbe. Oskrbimo Slovenijo je ime in izhodišče za povezavo vseh, ki se zavedajo pomembnosti samooskrbe in bodo s svojim delom prinesli k večji samooskrbi Slovenije. Slovenija pridela le okoli 35% prehrane za svoje potrebe. Največji problem premajhne prehranske samooskrbe je, če se pojavi kriza oziroma naravne nesreče, kot na primer suša ali poplave, ki lahko prizadanejo tudi večja področja. Če se to zgodi, bomo skoraj popolnoma odvisni od uvoza, kar pa lahko pomeni, da bodo naši državljani lačni. Poglejte, to gibanje je pravi in eden od možnih odgovorov na prehransko krizo, ki se pripravlja. Prehranska kriza, ki nam grozi, je lahko bistveno hujša kot ekonomska, finančna in ostale, katere smo sedaj. Hrana v okviru družinskega proračuna že dosega več kot 15% celotnih družinskih izdatkov, v prihodnih letih pa strokovnjaki zaradi podnebnih sprememb, podražitve naftnih derivatov, povečanja števila prebivalstva in zmanjšanja površin obdelovalne zemlje pričakujejo občutno povečanje cen hrane na globalnem trgu, tudi do 70%. Za naše preživetje na daljši rok je zato nujno, da se v čim večji meri podprejo prizadevanja tega projekta. Ja, v teh prelomnih časih na globalni ravni, ko nas vseh koncev obdajajo razne krize, verjetno najhujša tista vedro dogajanje bo najhujše s prehrano, torej finančna kriza je več ali manj virtualna, veste, če boste o tem največ govori, finančna kriza pa je vedro dogajanje in tukaj Slovenija v izjemno slabi situaciji, smo na repu evropskih držav po kvadraturi orne zemlje na prebivalca, obenem pa praktično dve tretjine hrane uvažamo, torej ob polomu globalnega prehranskega trga smo hitro na vrsti in v teh občutljivih časih je potrebno vse te vire, ki jih imamo v Sloveniji, torej in znanja, historična znanja, tradicionalna znanja in dejansko združiti v tej smeri samo oskrbe in varovati vsak kvadratni meter orne zemlje. Kajti mi smo uničili nepovratno 100 tisoč hektarov, tega zabetonirali, zasfaltirali, veste, asfalta ne moramo jesti, tudi denarja ne moramo jesti, ki ga daje ta asfalt. Na koncu inštanci bo pa človeštvo preživelo, pa narod, ki bo imel zadostne količine lastne prehrane, bo preživel varno prihodnost, ostali bodo na veliki preizkušnji. Če se aktiviramo in povežemo, lahko prav vsak posameznik pripomore k bolj oskrbljeni Sloveniji. Naprimer, posadimo začimbe v lončke, lahko se povežemo s kmetom, lahko imamo skupinske vrtove, lahko vemo, pri katerem kmetu lahko kupujemo. Vsak posameznik se lahko pridobi znanja, ni pa potrebno, da vsi pridelujemo. Lahko v Sloveniji kupujemo na tržnicah slovensko hrano, lahko kupujemo v hipermarketih slovensko hrano. Tudi na ta način spodbujamo delovna mesta in dobro vemo, da za človeka je najbolje, da nekje okrog 300 km okrog svojega bivališča tista hrana je najbolj zdrava zanj, zato ker ga tisto okolje podpira in so tiste energije, ki pač jih ta človek potrebuje in to je tudi pomeni k zdravju. Ne nazadnje pa tudi k ekonomiki vsakega gospodinstva pripomore, da čim več hrane pridelamo sami. Med obiskovalce so na okrogli mizi razdelili tudi semena, ki naj bi jih doma posadili in tudi sami prispevali k tem prizadevanjem. Vaša odločitev je torej, ali boste na kuhinjskem oknu imeli orhidejo ali lonček s peteršiljem.